zdaj je od njega tero. Štiri. No, ajde. Ajde, ve, ajde, ve, kule malo probaj. Ajde, ve. Premakni malo se. Ajde, ve. Ajde, probaj malo se. Zdiraj, ve. Ajde, zdaj zdihnem gor roko. Zdihnem gor roko. Če lahko zdihneš roko, premakneš, ne moreš nič. Ajde, to probaj. Ajde. Ne gre? Ne gre nič, konc je. A? Jutr te bom spet prišel pogledat, da bova malo vaje delala. Očitno, da vaj nobenih nista delala z mamo. Ni nobenih vaj bilo z mamo. Nič ni bilo. Zdaj vidiš, kako je to, kako to izgleda. Koliko časa se nisva videla, tukaj sem bil kdaj. Tukaj sem bil februarja kdaj, 20-ga sem bil tukaj. Februarja 20-ga, kje tazga, februarja 25-ga sem bil tukaj. Mesec pa 10 dni. Ker se nisva videla, tako ki sem vprašal, če sem umsko bolan, en mesec pa 10 dni. In kako se ti je kje zdaj izboljšalo stanje, zdravstveno, ki se nisva videla. Se ne splača. Policajem se jebe, dragi moji. Mami tudi. Preke se to odkrižajo, pušijo. Še eno šanso ti bom dal. Še enkrat bom prihajal tukaj not, pa ti bom šanso dal, da boš ven tukaj prišel. Če boš pa še tokrat zajebal, pa me ne bo več. Jutri se spet vidimo, bom prišel. Sem hotel, da vidiš, kako izgleda, kakšna realnost je.